Avtomobili morajo povzročati manj hrupa. To določa zakon, ki so ga sprejeli evropski poslanci. S tem želijo zaščititi zdravje ljudi. Novi avtomobili bodo tako morali imeti nalepko, na katerih bo zapisana raven. Grem še enkrat. Avtomobili morajo povzročiti manj hrupa. To določa zakon, ki so ga sprejeli evropski poslanci. S tem želijo zaščititi zdravje ljudi. Novi avtomobili bodo tako morali imeti nalepke, na katerih bo zapisana raven hrupa, ki ga povzročajo, na splošno pa bodo morali biti tiši. Električni in hibridni avtomobili, ki so zelo tihi, pa bodo morali biti, ravno obratno, opremljeni z zvočnimi učinki, s katerimi bodo opozarjali pešce, da se jim približajo.